polni vtisov okrogle mize. Dovolite mi pa vseeno, da na kratko predstavimo monografijo o zgodovini otroštva, ki je obenem pravzaprav tudi zbornik zadnjega zborovanja zgodovinarjev. In kar bi rad na začetku poudaril, da je ta zbornik predvsem rezultat kolektivnega dela številnih sodelavcev, ki so pri tem sodelovali. Najbolj prav se mi zdi, da najprej povem besedo o teh. In sicer, kot sami vidite, zbornik vsega preko 700 strani, sodelovalo je 38 avtorjev. Pri zborniku je največ uredniškega dela pripravila Aida Škoro-Babič, potem dr. Mateja Jeraj in pa poleg mene še dr. Bojan Balkovec. Poleg tega je, kaže tukaj omeniti, še pripravljalni odbor zborovanja, ki ga je vodila Dragica Čeč, ki je napisala tudi skupaj z uredniškim odborom predgovor, in pa seveda vsi člani tega programskega odbora, ki jih tukaj ne bi naštevali, in pa seveda številni recenzenti, ki so upravili recenzije prispevkov. Vsi prispevki so bili recenzirani in tudi večina je zelo dobrohotno upoštevala recenzenske predloge. S tem, da je treba podati, da je večina prispevkov izbirnih, da so novi, da upoštevajo arhivsko gradivo in da je vsekakor ta tema, ki smo jo uvrstili na zborovanje, je pač nekoliko odstopa od tem, ki so bile doslej na zborovanjih. Če zaznamemo recimo zborovanje, ki je bilo na temo zgodovina žensk, je vsekakor to ena od tem, ki pač odpira neke nove obravnave zgodovine v našem prostoru. Seveda pa ne smemo pozabiti, da se je zgodovina otroštva bila obravnavana že pred tem, tako posebej kot zgodovina šolstva, kot in tudi sicer je Alenka Puha, potem dr. Miheličeva in drugi, so se ukvarjali s to problematiko, ni pa to bila nikoli tema takega zborovanja, kot je bila v tem konkretnem primeru, in pač ta zbornik je rezultat tega. Kot sem že omenil, dr. Dragica Čeč je uvodoma opredelila samo paradigmo zgodovine otroštva, se pravi obravnave ali predstave o zgodovini otroštva na eni strani belo in črno legendo, potem pa še številne druge vidike in pa seveda kratko vsebino tega zbornika. Več o tem bo povedala kolegica Aida. Zbornik, ki je pred nami, je tudi vizualno zelo lep. Na naslovnici je Karel Kumer, to je njegova upodobitev izpod čopiča Matevža Langusa iz leta 1848. Več o tem, o njem najdemo tudi v zborniku, in sicer Kristina Preininger iz Narodne galerije je osvetlila pač njegove portrete otrok. Zdaj pa mogoče, se pravi, da ne bom predolg, predvsem pa kazal povedal še to, da se tukaj not odraža kompleksnost metodoloških pristopov, se pravi, da zbornik ni strogo zgodovinski, se pravi, je tudi spektr tistih avtorjev, ki sodelujejo, pač ima vsak tako svoje metodološke, kot tudi druge podarek od tehnologije, antropologije in tako naprej. Toliko bi imel jaz za ta uvod, da bi pa predal kar besedo kolegici. Lep pozdrav tudi moje imeno. Jaz bi samo na začetku povedala, da sem na razpis naše zveze prijavila presenetljivo veliko število. Tako da programski odbor dejansko ni imel gladkega dela pri sami izbiri. Omeniti
je treba kar prijetno torej število referentov iz tujine, in sicer iz Rusije, gospod Petrogov, iz Nemčije, dr. Krebs in dr. Fat, iz Grčije, dr. Papazinacijo, Italije, dr. Damjani, ki je bil tudi v Ljubljani, iz Srbije dve kolegici, Nikolova iz Dankova, ter iz Bosne in Hercegovine oziroma iz Hrvaške, oziroma gospod delar Bosne in Hercegovine, žene v Hraškem, gospod Omerčič. Tema zbornika, kot je dr. Košir že dejal, predvsem disciplinarna in avtori prispevkov so strokovnjaki iz različnih področij, torej zgodovinarji, pedagogi, pravniki, etnologi, umetnostni zgodovinarji. Tudi poklicna usmerjenost je zelo pestra, kar je zelo pripomogla tudi zelo bogato vsebinskemu, bogati vsebinski strukturi prispevkov, torej naši avtori so univerzitetni profesori, muzealci, arhivisti, učitelji, raziskovalci. Vsi prispevki so opremljeni s kratkimi dvojezičnimi izvlečki, že zaradi tega, da bi lahko mogoče tudi tuji interesenti lahko malo prebrali, kdo se s čim ukvarja pri nas, mislim, v našem zborniku. Samo skupino zbornika bi predstavila po tematski sklopi. O vprašanju preučevanja zgodovine otroštva se na metodološki ravni ukvarjajo prispevki dr. Krebsa, dr. Vine Vodopivc in dr. Fati. Dr. Vidopivčeva obravnava na primer pripovedi otroštva in spomine. Na temo šolstva na vzgoje so pisali dr. Branko Šuštar, magistr Matej Tomišek Pravšek, magistr Aleksandr Staršek, Petra Kavrečič, dr. Irena Zelišnik, dr. Irena Rožman, dr. Stanislav Južnič, dr. Petra Testen. Prispevki na to temo obravnavajo vzgojo po različnih načelih, družinskih, pedagoških, predstavljajo pot do učenca in dijaka, ter obravnavajo vplive na otroštvo. Seznanimo se z otroškimi oprevališči, na primer v Avstrijskem primorju, ter posebej organizirani šola pri tem oprevališči. To govorimo o posebni šoli, na primer pri bolnišnici Valdoltra. Spoznavamo prihodnike vrtcev, torej zavetišče v 19. stoletju. Odkrivamo začetke otroških dnevnih in počitniških zavetišč na šolo obvezno otroke na Slovenskem v prvi svetovni vojni v Ljubljani. Obravnavane so tudi pereče vprašanja seksualizma in spolnih problemov v 20. stoletju. Zbornik je namenjen kot pripomoček pri preučevanju zgodovine, pri poučevanju zgodovine oziroma pripomoček dijakom in študentom pri odkrivanju zgodovine. Tako da bi v tem kontekstu je zanimiv prispevek o otroci genijih v zgodovini znanosti in tehnike, dr. Južiča. Nekaj prispevkov obravnava zdravstveno tematiko in otroštvo skrbstvo. Naprimer, dr. Zvonka Zupanja, Slavec, Seta, Javnik, dr. Katarina Keber, Uška, Železnik, Unja, Dubaja, obravnavajo to temo. Prispevki podajo problem medicine za otroštvo, problematiko in zgodovino cepljenja, zdravstveno vzgojo, predstavljena je pa tudi pomembnica v Ljubljani med dvema vojnama. Poseben čar zbornika predstavljajo prispevki, ki nam podajo podobe otroštva preko pohištva, ogled, preko podajanja analize etnoloških del, preko slovenske mladinske književnosti, slovenske ljudske pesmi, preko protestantskih del matičnih knjig. O tem so pisali Kristina Prajniger, profesor dr. Milena Miljevo-Blažič, dr. Darja Mihelič, ki jo lepo pozdravljam, Anja Pavlič, Sonja Škrpočka in magistra Oskar Habeč. Se v tem momentu pravičujem, vidim par avtorjev našega zbornika, tako da vas lepo pozdravljam, gospod Tomišek Karavšek, gospod Obačeva. Mislim, da sem videla gospod Zupanič, dr. Šuštar, dr. Pelikar. Ja, da smo pač ne bom zapustila. Tako da, zato smo tudi zelo veseli prispevkov na temo zgodovine otroštva zgodnjega obdobja. Predstavljeni so, na primer, tam pravni temelji koristi, ritko pravni temelji koristi mladoletnih otrok, na primeru srednjeveško Izele, verjetno v tem temi prepoznate dr. Kampiča, avtorja tega. V tem pravnem okviru so zelo pomembni prispevki na temo mladinskega sodstva, otroci, torej storilci kaznivih dejanj, dr. Melikove skrbništvo, mladoletnih izkoriščenih otrok in njihova pravna zaščita, oziroma, kot izvemo od dr. Starihe, nezaščita, razvoj raziskovanja nasilja nad otroki. Torej, vsem tem so pisali, poleg dr. Kampiča, dr. Melikove in Starihe, Tanja Gomiršek, Ksenija Dobitar Protar, Ana Cerbor Paradiž, Liljana Stanko, Debora Progozni. Zadnja četrtina zbornika posebuje temo vojne, ideologije in njihovih žrtov, oziroma žrtov otrok. Spoznavamo šole v otroštvu času porajanja fašizma v Julijski krajini, spoznavamo fašistično in nacistično organiziranje, fašistična organizacija Gegen Hitlerjugend, preberemo si lahko nasilnost druge svetovne vojne do otrok, o pričevanjih otrok pri izkušnjah kontracepcijskih taboriščih, tu bi omenila tudi povezano razstavo, ko je umrl moj oče,
magistra Metke Gobač v sodelovanju s dr. Borisom Gobačem in dr. Matijusjem. Potem prispevki o otrocih med holokaustom, ki je splošen prispevk, ter po nekaj srečnih momentih, ki nam predstavi magistra Podbersič v obdobju holokausta o reševanju nekaj židovskih otrok. Vsem tem so pisali torej dr. Egon Pelikan, dr. Damjani, dr. Vita Deželak Barič, dr. Tone Kregar, magistra Metka Gombač, Marjan Toši, magistra Renato Podbersič. Kakšno je bilo stanje po vojni, nakažejo prispevki o pionirjih, otrocih socializma, otrocih žrtvah titoističnega terorja, potem so napisali dr. Mateja Jeraj, Ivanka Zajci, Zadevže Dežman, Marta Melina Keršič, Majda Kušnik Rudar in Edino Mrčič. Tukaj omenila tudi dr. Bezrogova, ki je predstavil ideologijo preko naslovnic od šolskih učbenikov, torej sovjetsko ideologijo do tega od posovjetskega momenta. Migracijo otrok zaradi vojnih in povojnih razmer obravnavajo dr. Marjan Drnovšek, dr. Jure Kovač, Maja Nikolova, Žarko Štrombal, magistr Gašpar Šmit. Otrok prispevki govorijo o otrocih in izseljenstvu v prvi Jugoslaviji, o grških begunskih otrocih v Sloveniji po vojni, ter o bosanskih begunskih otrocih oziroma njihovem šolanju v Republiki Sloveniji. Nekako se nam je zdelo prav, da je potrebno torej omeniti tudi ta 90-ta leta, torej še to spodnji, mislim, še ne tako davno zgodovino. Pri vsem tem bi se zahvalila vsem za vas vaš trud, vsem avtorjem, vsem urednikom, recenzentom, vsem in predvsem za prijetno sodelovanje z Zgodovinskim časopisom in doktor, gospoda Markovca, doktor Markovca, hvala lepa za vso tehnično in vso podporo. Imamo pozdraviti se je še dr. Branka Šuštarja, ki je bil skozi aktivno prisotan. Zdaj pa, če je kakšno vprašanje mogoče v zvezi s tem potkom, ja, ali pa še kaj kakšno, ki je za jaz bi vprašal, če bi se dal gospe avtorice poprašati o njihovom mnenju, pod njihovo izkušnjo. Zbornik. Ja, kot zbornik v celoti in vaše prispevke v tem zborniku. Na mene je mogoče, a ne. Najprej, sami pripravi zbornik, a ne vem, da sam so besedila, ki se je zapravila zmotro, zvršno mnenje recenzenta, ki je recenziral na prispevku. To me tu smo poli vse uvijem rešen, ampak recimo, da me je zbornik malo zmotri za mnesto, ker se mi zdi, na enem odboru z, ne vem, treba določene stvari rešati. Da ni problema, ne samo povedati, da moramo tudi kaj živimo drugo tujega, oziroma kaj ne, kakva so pravila igre za vse. Recimo, da me to najprej en nič ne zmoti. Pri zborovanju same bi si posadila posebno želela, da bi bilo zastopanih še več strok, zaradi tega, da se različna mnenja, mislim, da je slišno različna mnenja, da to vsi visoki na zborovanju, da je tako nekako širno znanje, širno pogledno na naše življenje, ko vemo, da je tudi pokut informacije ogromno, nimamo časa za poslušanje na druge stroke in je zelo fino, če imamo možnost razpredati mnenja na širno strok, da se je sama predstavitev omenila in da se je
ohranjal vedno ta čas za diskusijo, ne, ki je očitno bila in je bila zelo raznolika, pa intenzivna, ne, kar je bilo zelo manjno, tako da mislim, da zborovanje predvsem po tem, ne, pred me smo marsikaj, no, kar sem že prej slišal, da je to sicer naš problem, ja, to sem. Jaz se samo to ponovila, ker sem že rekla zaključno zborovanje. Jaz sem pogledala to vabilo s seznamom, s sodelovcem, sem izrazito pogrešala tematiko otrok in igra. Kajti igra je tista, ki pravzaprav otroka profilira, ki ga oblikuje. Otrokovo ni tisto prva prioriteta šola ali pa vrtec, ampak on v bistvu se v tem svojem otroštvu prvo razvija skozi igro, skozi igro in tega praktično tukaj ni bilo zadojen. Meni je bilo potem v bistvu žal, da sem v svoji predstavitvi šla v predstavitev prispevka, ko sem posvemila ta nastop. Žal mi je bilo zato, ker sem iz celotne palete slovenskih ljudskih pesmi izpustila otroško tisto, kjer otrok nastopa kot kreator ljudske igre. To so recimo razne, aj kaj trden most, kakor skala, kamen, most in tako naprej. To je tudi vse ljudsko izročilo, ki pa slika otroka skozi čisto drugo, kot skozi njegovo kreativnost in skozi njegovo dojemanje sveta okrog sebe. On kreira to pesem in tudi uspava, ki se naprimer spustila. To je en del teh pesmi, ki bi jih seveda bilo treba še potegati zraven in bi ga podobila, če bi vedela, da je druge, da je tega te tematike premalo za moje pojmovanje. A ste imeli vi tudi morda ta občutek, to jaz ne vem, jaz sem ga čutila. Ja, mislim, da je vse kako želja, da ti bolj celovito zaproža to tematiko, pač problematiko otroštva, obravnavanje zgodovine otroštva, ampak prispevki tukaj nedvomno so ostale prazne vizije, ki niso pokrite. In je tukaj na to temo sigurno še velik izziv, tako po obdobjih, ker pred 19. stoletjem so redki prispevki, ki bi bili vse tako zanimivi, tudi prav otroštva pred tem, v srednjem novem veku. In tako naprej, velik vidikov, ne, tudi, gotovo eden vidikov je tudi ta, ne, ki ni zaobsežen v tem zborniku, ampak tematika je zelo široka in tukaj to še mogoče ostaja. Arcikel, prosim, pravi. Ja, jaz bi se samo nadaljeval v tej smeri. Seveda sem se želel, kakšno arheološko študijo. Vsegi smo si pa prizadevali za vključevanje etnologov, ki so se z igračami največ ukvarjali, vendar je uspeh, kakršen je bil, ne? Več kot da se prek njihovega društva pošlje na vse možne naslove, na naše povabilo, se pa ne da narediti. Tudi pri pedagogih sem osebno pričakoval, da bo večja odzivnost, nekih 15, ker vem, da se ukvarjajo s podobnimi rečmi, sem jim poslal vabilo posebno, prošlo, da se ne odzovejo, vendar, no, ena pa se je. Sicer pa, če bi se pa vsi odzvali, ja. Da bi pa hodili ljudi, ali kaj. Hvala bi pa. Mogoče, nekaj bi mene še tukaj za dodatno razumne. Ej, še kaj. Če mi se pa zahvaljujem vsem za pozornost. Upam, da je to pač prvi zbornik v zgodovini otroštva in da bo še kakšen odbor, ki bo bolj še bolj zglobljeno s svetom in s določenim segmentom te zgodovine. Mislim, da je to prvi korak na tem. Hvala.